Jaz zek sem takole star. Jaz vsak dan pokleknem na posto pa se zahvalam za en dan. Jaz sem vsak dan rojsten dan. A ne, jaz vem, da bom enkrat šel. In zato rečem, da moraš v življenju vse zapraviti, kar sem tudi naredil, sem zapravil 7 hiš, zapravil denar in ne vem, koga vse. In danes sem miren, da ne bom, da ne bi le bogat na pokopališču. Mislim, da bo Peter presenečen, ko bo umrl. Mislim, da ne bo hotel tega sprejeti. Ne? Mene Peter Florjančič fascinira s temi svojimi izumi. Meni se zdi skoraj, da neverjetno, kaj vse je izumil. On je definitivno eden največjih svetovnih inovatorjev v svetovnem merilu. Imel je veliko sreče tudi življenje, pa velika jajca, da je naredil neke stvari, te, ko jih je naredil. Ne? Sem dal banano uvaržati in sem šel plesati tango, pa sem se tišel. Ali sem bil pa deprimiran tako, me je ta drugi dan rekla, pri plesu je bil večji. Umetnost je dobro živeti, ne? In to je Peter Florjančič znal. In sem videl, da denar ni nič vreden, če ga ne zapraviš. On je dejansko za Marlene Dietrich sedel tam za ruleto in so posteli en kader. In to je dejstvo. Kjer je drugi Slovenec še posnel? Da ni? Na moj rojsten dan pred hišo Aston Martin v celofan papir za vic z mašnico in častitko. Jaz sem ponoril. Tako spoznaš, da ne bolj žensko in brez govora. Direkt v posto. Peter dejansko ostanek nekega časa, ki ga več ni. On dojema življenje kot aperitiv. Viagre nanucam, ker imam enkrat na dan dost.